Hej, moje ime je Klemen in poslušate mojo zahvalo tebi, poslušalcu, suporterju, vsem, ki tole poslušate, vsem, ki kanal podpirate, vsem, ki ste kadarkoli poslali kakšen video o svojemu prijatelju, znancu, šerali na storije. To je v bistvu zahvala za to, da lahko to delam, ker vedno bolj verjamem fundamentalno, da je ustvarjalnost v življenju posameznika ključna za to, da ta posameznik živi dobro življenje. In zato, da jaz živim dobro življenje, moram tole ustvarjati. Da pa lahko tole ustvarjam, pa rabim vas, da dobim nek občutek motivacije, da nekoga to zanima. In to ste mi dali vedno, znova, vsakodnevno, vsako uro. Dobim ta občutek, tako da ne vem, kako ne se vam zahvalim, bom probil tako, da bom to še naprej ustvarjal za tiste, ki se vam zdi to vredno. Že kar nekaj časa nazaj sem se odločil, to tudi ne govorim prvič, da na temu kanalu sponzorjev ne bo. To pa zaradi tega, ker nočem delati samo cenzure, bom razložil, kaj to pomeni. Se pravi, nočem imeti v glavi misel, ali bo ta osebina preveč kontroverzna za mojega sponzorja. Tako da to je to, tega se ne grem. Ne. Druga stvar je pa, mislim, da ustvarjalci na internetu imajo glih zaradi sponzorstv en problem in sicer, da se postavijo v situacijo, kjer fokus morajo postati številke, ogledi in kliki, zato, ker to je nekak cilj tega sponzorja in nočem, da postane ta kanal oziroma, da moj fokus postanejo kliki in ogledi, ker vem, da to je psihološko zelo neprijetna situacija, v kateri je lahko en ustvarjalec na internetu. Tako da, to je to, glavni namen videa smo dali čez, zdaj pa za vse tiste, ki ste mi čez vsa ta leta pošiljali sporočila z vprašanji, če lahko tudi finančno podprete ta projekt. In zdaj naprej bo to možno na YouTube. Spodaj bi mogel biti nek gumb, kjer se lahko naročite. Tisti, ki imate to možnost, se pravi imate neki viška sredstev, mislim, da bo naročnina okoli 5 evrov na mesec. S to naročnino ne boste nič dobili posebenega, ne boste dobili nekih specialnih skritih videov, še vedno bo vse enako za vse. Mogoče boste kdaj pa kdaj dobili kakšen pombonček, zdaj trenutno nimam v glavi, kaj bi vam lahko ponudil, mogoče neko prioritetno možnost za nakup naslednjih kart za live dialog, ki ga bomo imeli verjetno enkrat po zim in ker ga bomo imeli v notranjem prostoru, bo zelo malo prostora, tako da s kartami bomo že takoj omejeni in tisti suporteri boste absolutno dobili prioritetno možnost za nakup teh kart. Tako da to je to, imejte dobro življenje, imejte dober dan, hvala vam še enkrat za vso podporo in se vidimo v naslednjih epizodah Idea podcasta in podcasta Dialog. Čau.